Cene nepremičnin gredo v nebo. Zakaj tudi vi ne bi zaslužili kaj od tega? Besedo predajam eni najbolj uspešnih za nepremičnine v Sloveniji. En lep pozdrav vsem skupaj, sem Mojca in na nepremičninskem trgu delujem že od leta 2007. V tem času sem realizirala prodajo nepremičnin za več kot 30 milijonov evrov. In zakaj ne bi z nepremičninami zaslužili tudi vi? Na brezplačnem seminarju vam bom pokazala, kako lahko z nepremičninami zaslužite prav vi. Število mest za brezplačni webinar je omejeno, zato pohitite s prijavo.